Če ima pač poškodbo, je to neko stanje, ki ni nujno, da je bolezen. To je stanje poškodbe, ne gre pa za bolezen. Ljudje tega ne ločijo in mislijo, da ljudje pač, ki so na vozičku, vsaj dostikrat sem se sam srečeval s takimi predstavami, ti si bolan, ne? Kar pa dejansko ne gre. In gledanje določenega stanja skozi prizmo zdravstvenega stanja je napačno. To je dejansko stanje po poškodbi, ti si kljub temu lahko zdrav, ampak je stanje poškodbe, ne pa bolezne, ne. Tetraplegija pomeni, da so ohromljene vse 4 končine, se pravi obe roki in obe nogi. Do tega pride, ko je poškodovana hrbtenjača. In da razumemo, zakaj se to zgodi, moramo torej najprej vedeti, kaj sploh je hrbtenjača in kako deluje. Najlažje si hrbtenjačo predstavljamo kot debel kabel, po katerem potekajo vlakna živčnih celic. Podobno kot v električnem kablu potekajo žice. Ta kabel povezuje možgane s celotnim delom telesa od vratu navzdol. Po vsej svoji dolžini hrbtenjača oddaja živce, ki potujejo do rok, nog in trupa. Tako so možgani povezani z vsemi deli telesa. In ta povezava med možgani in preostankom telesa omogoča 2 stvari. Prvič to, da telo v možgane pošilja informacije, ki jih zazna, recimo, da je voda, s katero se tuširamo, prevroča. In pa drugič, da možgani pošiljajo informacije v mišice. Recimo, prstom na roki ukažejo, naj se premaknejo in ročaj tuša zavrtijo proti hladnejši vodi. In če pride do okvare, se pretok informacij po hrbtenjači pod mestom poškodbe upočasni ali pa celo povsem ustavi. Hrbtenjača se lahko poškoduje iz različnih razlogov. Glavni vzrok so poškodbe, predvsem prometne nesreče. Navadno se ob tem izpahnejo ali zlomijo vretenca, ki ščitijo hrbtenjačo, premaknjeni deli vretenc pa hrbtenjačo poškodujejo. Najbolj nevarne so tiste poškodbe, pri katerih predmet predre v hrbtenjačo in jo direktno poškoduje. Naprimer strelne rane, vbodi z nožem ali poškodbe z ostrimi deli pri nesrečah. Hrbtenjača pa se lahko okvari tudi zaradi tumorjev, ki rastejo v njej ali v njeni okolici ter svojo maso pritiskajo nanjo, pa zaradi okužb in raznih sprememb, ki nastajajo s staranjem. Če je hrbtenjača poškodovana, informacije med možgani in telesom torej ne potujejo več pravilno. Rekli smo, da je hrbtenjača kot kabel, po katerem poteka več žic, vlaken živčnih celic. Pri popolni okvari hrbtenjače se vse živčne povezave povsem prekinejo, tako kot bi s škarjami prerezali kabel po celotni dolžini in prekinili vse žice v njem. Pod mestom okvare se informacije zato ne morejo več prenašati. Človek pod mestom okvare ničesar ne čuti in ne more premikati telesa. Pri delni okvari hrbtenjače pa je prizadet samo del živčnih vlaken, ki potekajo skozi hrbtenjačo. Tako kot bi se poškodoval samo del kabla, nekatere žice se pretrgajo, druge pa ne. Določeni signali lahko tako še zmeraj potujejo. Kaj je prizadeto, pa je odvisno od tega, katera živčna vlakna so poškodovana. Če so poškodovane tiste živčne poti v hrbtenjači, ki vodijo ukaze iz možganov v mišice, je okvarjeno gibanje. Če pa so poškodovane tiste poti, ki prenašajo občutke iz telesa v možgane, je prizadeto občutenje. Težave, ki jih ima človek, zavisijo predvsem od tega, kako visoko je hrbtenjača poškodovana. V spodnjem delu hrbtenjače potekajo poti, ki z možgani povezujejo spodnji del telesa. In če se te poti prekinejo, človek ne občuti ničesar od spodnjega dela hrbta navzdol. Ne more premikati nog in zato potrebuje invalidski voziček in ima težave s praznjenjem mehurja in črevesja in pa s spalnimi funkcijami. V višjem, vratnem delu hrbtenjače pa potekajo še poti, ki z možgani povezujejo zgornji del telesa. Zaradi okvare v tem predelu človek poleg prej omenjenih težav ne občuti ničesar od vratu navzdol. In poleg nog ne more premikati tudi rok. In temu pravimo tetraplegija. Pri poškodbah zelo visoko se pojavijo še težave z dihanjem. V tem delu namreč poteka oživčenje glavne dihalne mišice, trebušne prepone. Če signali ne morejo potovati do trebušne prepone, se ta ne premakne.
Pljuča se ne morejo razširiti in zrak ne more noter. Ob popolni okvari človek zato potrebuje dihalni aparat, ki mu mehansko predihava pljuča. Poglejmo si zdaj nekoliko podrobneje simptome in znake, najprej tiste, ki so vezani na delovanje mišic. Če so okvarjene poti v hrbtenjači, ki pošiljajo ukaze mišicam, je jasno, da ima človek težave pri izvajanju gibov. Pri delni okvari so mišice lahko samo oslabele in še vedno dopuščajo nekaj premikanja, pri popolni okvari pa so povsem ohromele. To je jasno večini ljudi. Manj intuitivno pa je, da se lahko pojavlja še ena drugačna težava, pretirana zakrčenost mišic, čemur pravimo spastičnost. To, da so mišice v sproščenem stanju, ni avtomatsko. Možgani pošiljajo mišicam signale, kdaj naj se pokrčijo, pa tudi signale, s katerimi jim narekujejo, naj ostanejo sproščene, naj se ne aktivirajo kar same od sebe. Če zaradi okvare teh signalov mišice ne dobivajo, se pretirano napenjajo, trzajo in zategujejo. Pojavlja pa se še nekaj, mišična atrofija. Mišice ostajajo velike in močne samo, če jih uporabljamo. Če jih človek zaradi poškodbe hrbtenjače ne more premikati, začnejo slabeti, postajajo vse tanjše in manjše in temu rečemo atrofija. Zaradi mišične atrofije imajo ljudje, ki ne morejo hoditi, zelo tanke noge. Kako pa je znaki, ki so vezani na občutenje? Ko pride do okvare hrbtenjače, težava ni samo v tem, da se poti prekinejo in informacije preko njih ne morejo več potovati. Signaliziranje po takšnih poteh postane nepravilno. Prehajajo lahko popačeni signali. Poškodovane živčne poti se lahko napačno sprožajo in pošiljajo signale, ki jih telo zazna kot mravljivčenje ali pa koče bolečine vzdolž živcev, ki izhajajo iz prizadete hrbtenjače. Takšne bolečine so zelo hude in jih je težko zdraviti. Po hrbtenjači pa se prenašajo še ene informacije. Informacije avtonomnega dela živčevja. To je tisti del, ki uravnava telesne funkcije, ki potekajo avtomatsko, brez našega nadzora. Zato se ob poškodbi lahko pojavijo težave s krvnim tlakom in srčnim utripom, pa pretirano znojenje ali nezmožnost ohlajanja zaradi problemov z uravnavanjem temperature, težave s spalnimi funkcijami, uhajanje ali zastajanje urina in zaprtje ali nehoteno odvajanje blata. Tetraplegija, poznata i kao kvadriplegija, nastaje uslijed teškog oštećenja kralježnične moždine i dovodi do paralize svih 4 udova, a često i trupa. Najčešće se javlja nakon traumatskih događaja, poput prometnih nesreća, padova ili sportskih ozljeda, no može biti i posljedica bolesti ili urođenih poremećaja. Iako se na prvi pogled čini da je riječ isključivo o fizičkom stanju, tetraplegija duboko zahvaća i psihološku, socijalnu i egzistencijalnu dimenziju života. Nagla promjena životnih okolnosti, gubitak samostalnosti i oslanjanje na pomoć drugih predstavljaju snažan emocionalni udar. Kod mnogih osoba javljaju se depresija, anksioznost i simptomi posttraumatskog stresnog poremećaja, osobito ako je ozljeda nastala iznenada. Često se javlja i proces žalovanja za životom kakav je postojao prije ozljede, uz preispitivanje vlastitog identiteta i životne uloge. Upravo zato rana i kontinuirana psihološka podrška ima ključnu ulogu u očuvanju mentalnog zdravlja i prilagodbi na novu životnu situaciju. Fizička ograničenja koja donosi tetraplegija usko su povezana s emocionalnim funkcioniranjem. Ovisnost o tuđoj pomoći može izazvati frustraciju i osjećaj gubitka kontrole, dok smanjena razina aktivnosti povećava rizik od boli i zdravstvenih komplikacija. Sve to dodatno opterećuje psihičko stanje. Međutim, sudjelovanje u rehabilitaciji, fizioterapiji i prilagođenim oblicima aktivnosti poput vježbi disanja ili terapijskog sporta može imati snažan pozitivan učinak. Takvi programi ne jačaju samo tijelo, već i osjećaj autonomije, motivaciju i emocionalnu stabilnost. Socijalni i emocionalni izazovi također su izraženi. Gubitak radne uloge, promjene u obrazovanju i smanjenje društvenih kontakata često dovode do osjećaja izoliranosti. Partnerski i intimni odnosi mogu se promijeniti, što dodatno utječe na samopouzdanje i osjećaj bliskosti. Ipak, mnoge osobe s vremenom uspijevaju pronaći nove izvore smisla, razviti strategije prilagodbe i izgraditi ispunjene odnose, osobito uz stručnu psihološku podršku i stabilnu mrežu socijalnih kontakata.
Obitelj i bliska okolina imaju iznimno važnu ulogu u tom procesu. Podrška, razumijevanje i emocionalna prisutnost mogu značajno olakšati prilagodbu, dok dugotrajan stres i preopterećenje skrbnika zahtijevaju dodatnu stručnu pomoć. Osim obitelji, ključna je i dostupnost rehabilitacijskih, asistivnih i psiholoških usluga u zajednici, jer upravo one omogućuju aktivnije sudjelovanje u društvenom životu. Najvažnije je da se osobe s tetraplegijom ne promatraju isključivo kroz invaliditet, već kao cjelovite osobe sa sposobnostima, interesima i potencijalom. Dostojanstvo, poštovanje, praktična pomoć i emocionalna podrška stvaraju temelje za kvalitetan život. Uz adekvatnu rehabilitaciju, psihološku skrb i inkluzivno društvo moguće je izgraditi novu ravnotežu, očuvati smisao i ostvariti osobne ciljeve. Tetraplegija ne definira osobu u cijelosti. Ona je samo jedan dio životne priče u kojoj i dalje postoji prostor za rast, odnose i ispunjenje. Tetraplegija pogosto nastopi nenadoma in posameznika postavi pred popolnoma novo življenjsko realnost. Poleg fizičnih omejitev prinaša pomembne socialne in psihosocialne izzive, kot so izguba samostojnosti, spremembe v odnosih in preoblikovanje osebne identitete. Socialni vidik ima ključno vlogo v procesu prilagajanja na novo situacijo. Osredotoča se na opolnomočenje posameznika, dostop do osebne asistence, prilagoditev bivalnega okolja ter ohranjanje socialnih vlog. Pomembno je delo z družino, ki se pogosto znajde v vlogi oskrbovalcev. Socialni delavci in sorodne službe delujejo kot povezovalci med sistemi ter zagovorniki pravic in dostojanstva. Cilj je omogočiti, da posameznik s tetraplegijo živi polno življenje, vključeno v skupnost in odnose.